vam v letu 2022 iz srca želimo, da vam zdravje nikoli ne bi prekrižalo načrtov. Da bi bilo leto polno ljubezni. Da nobena zapreka ne bo previsoka. Da bi preživeli čim več časa v naravi. Da bi dosegli najvišje vrhove. Da bi zažareli v polnem sijaju. Da vas spremlja družinska sreča. In da bi bili, kar se da, vztrajni. Želimo vam vesele praznike in nepozaben troskok v novo leto.